Jaz mislim, da je prav, da kljub temu, da gre za javna podjetja, konkretno v našem primeru za javni zavod, da prevzamemo proaktivno vlogo in tudi sami nekaj naredimo, da ne bo rečeno, češ, čakate, ali boste dobili delo ali ne. Bilo je tudi že strani lastnikov povedano, da moramo več narediti na tržnem delu in mislim, da je to zelo smiselno, zelo pametno, ker ti tudi prvi rezultati iz pogovorov so že vidni. Drži, da se zanimajo, ker smo imeli kar direktni kontakt, torej B2B pogovori so stekli, ravno kar se odpravljamo še na ogled konkretno naših podjetij, govorim za podjetja v lasti javnega zavoda Mariborske lekarne, torej Farmadenta in Marifarma. Imamo ogled, zainteresirani so. Zdaj, glede kvalitete njihove strani ne moremo ocenjevati. Je pa dejstvo, da pri nas so zadeve urejene in sigurno iz pogovorov razvidno zelo interesantne za Belorusijo, pa tudi za ostale države, s katerimi oni sodelujejo. Torej, na njihovem področju sosedne. Dejstvo je, da imamo določene certifikate tudi za Rusijo, ki so že veljavni in je zato zelo lahko tudi vzpostaviti poslovno sodelovanje za Belorusijo.